Ne glede na to, kaj si mislite o elektromobilnosti, kmalu sploh ne boste več imeli izbire, ker zadnje čase hodim samo še na predstavitve električnih vozil. Ja, tako je in v bistvu je ful zanimivo, da volan obstaja ravno v času takšnih revolucionarnih sprememb na področju naše mobilnosti, tako da tudi sam poskušam najti vsem tem vsaj nekaj lepega, zanimivega, čeprav tudi nisem sam vedno najbolj navdušen nad vsem tem, ne? Kdo pa ne uživa v takšnem zvoku in v takšnih gorskih cestah. In ena od znamk, ki se je napolno vrgla v elektrifikacijo, je Kia. Danes sem na prav posebnem dogodku tukaj v Tarragoni v Španiji, kjer predstavljajo kar 3 svoje velike novosti. Žal zaenkrat samo statično, zato se že veselim dinamičnih premier, ker vemo, da so avti za peljati, ne pa za gledati, ne? Kia nima težav s poimenovanjem svojih modelov, za osebna vozila so si zamislili oznako EV, potem pa številka označuje velikost, za gospodarska vozila pa PV in prav tako zraven še številka za velikost. Evo, najmanjši model bo kmalu EV2, torej so si pustili še prostor za EV1. EV2 je zaenkrat samo koncept, ki kaže, kakšen bo Kiin električni malček naslednje leto. Seveda je zelo trendovsko oblikovan, ima te terenske dodatke, da izgleda bolj robustno, pa značilne Kiine pokončne luči, tukaj le sploh dobro izgledajo, sploh pa se mi dopadajo ta huda pletišča pa skrite kljuke vrat. Ja, pa zadnja vrata se odpirajo nazaj. Notranjost je veliko bolj futuristična na pogled in bo pri serijskem modelu verjetno manj podobna tej kot zunanjost. Je pa presenetljivo veliko prostora tukaj noter glede na zunanje mere. Veliko so se igrali z LED lučkami, našli pa so tudi cool rešitve, kakor je recimo zložljiva zadnja klop, da lahko potem sprednja sedeža postaviš tam nazaj čisto do konca in imaš tukaj spredi piknik. Ali pa take cool rešitve, kakor so recimo odstranljivi zvočniki, ki jih lahko namestiš kamorkoli po avtu, ali pa jih vzameš s sabo, da potem drugje folk otežiš svojo musko. No, čez 1 leto naj bi pripeljal ta malček in takrat bomo izvedeli tudi vse o pogonu. Naslednji po velikosti je pa EV4. Ja, EV3 se tudi že prodaja pri nas, je mačkan manjši. Tale je pa zdaj bolj izrazito oblikovan model za tiste, ki želite mačkan bolj izstopati. Sicer bo v 2 variantah, limuzinski in s prisekanim zadkom, ampak pri nas bo na voljo samo uganilste, takšen, ker limuzin v Evropi ne maramo kaj preveč, pa tudi ta model se bo proizvajal na Slovaškem. Pri oblikovanju sem spet poslušal filozofiranje, kako so navdih našli v naravi, ljudeh, združevanju in bla bla bla. Dejstvo pa je, da je oblika zelo všečna. Limuzina je sicer malo bizarna, ampak ta izgleda pa prav hudo, atletsko. Bi si zlahka predstavljal v njem tudi kakšen veliko močnejši stroj, pa bo zaenkrat samo 150 kW motor. Tudi pogon je zaenkrat tukaj samo sprednji, podvozje pa moderno z več vodilno opremo zadaj in posebnimi frekvenčno odzivnimi blažilniki. Kako se to hudo sliša, ne? Vožnja naj bi bila zato tišja in bolj udobna, kar bomo preverili na testu itak. Sem bil pa kar malo razočaran, ko sem izvedel, da bo seveda enako kot EV3 uporabil 400-voltno omrežje, ko pa Kia že ima tudi 800-voltnega pri precej dražjem EV6. Mislim, 800-voltno omrežje seveda je precej dražje, ampak kaj, ko se toliko bolj učinkovito vse skupaj polni, ker ves čas poudarjamo, da je pri električnih avtih bolj pomembno, kako hitro se polnijo, ne pa toliko sam doseg. Ok, bateriji bosta 2, 58 in 81 kWh, za doseg do 590 km po VLTP, v idealnih pogojih pa naj bi se tudi ta baterija napolnila od 10 do 80% v 31 minutah. Kombinacija teh 3 zaslonov tukaj ustvarja zelo tak širok 30-palčni zaslon, na katerem boste lahko gledali številne vsebine in ob tem uživali, ker sta tudi sprednja sedeža lahko tukaj precej udobna, recimo med polnjenjem avta. Evo, ta avto bo pri nas konec leta. In še PV5 oziroma PV5 lepo po slovensko.
Smo imeli prej eno tako zanimivo debato o Kijinih kombijih, pa smo se pogovarjali, kako so jih prodajalci že zelo pogrešali, ker so bili nedolgo nazaj v bistvu zelo popularni. So težili Kiji, zakaj ni novih, pa so Korejci lepo rekli, da ne bodo vlagali denarja v zastarelo tehnologijo, ampak enostavno preskočili vse skupaj direktno v elektriko in ves denar vložili v razvoj čist nove platforme, na kateri je tudi novi PV5. Evo, na voljo bo kot tovorna, pa kot potniška izvedenka, tudi kot šasija za razne nadgradnje. Platforma PBV Business omogoča vse mogoče kombinacije kot Lego kocke vašega otroka doma. Še posebej pa se mi zdaj zanimivo, kako so pri razvoju sodelovali z raznimi posamezniki pa s številnimi podjetji, recimo z Uberjem, da vidijo, kaj je za njih optimalen potniški kombi in še naprej bodo poslušali svoje stranke. Pri Cargu se hvalijo z izjemno nizkim nakladalnim robom, evo, kako je nizko. Tole, pa še skupom rešitev, recimo s telimi vodili tamle v stropu, na voljo bo tudi kot povišena izvedenka za posebne namene, medtem ko bo šasija lahko služila za nadgradnjo s hladilnikom, prekucnikom, hočem povedati, da bodo omejitve od zdaj naprej samo še v vaših glavah. Če ste pripravljeni voziti električni kombi, jasno, dve bateriji bosta na voljo, 51 in 71 kWh, pa še ena manjša, 43 kWh za Cargo. Motor pa bo imel moč 120 kW in 250 Nm navora. 4,7 metra je dolg tale, da boste vedeli, koliko mora biti velika vaša garaža, visok pa je pod 1,9 metra. In to je seveda samo začetek. Sledijo še večji in manjši modeli, cel kup jih bo baje, pripelje pa tudi čez kakšno leto.